Pozdravljeni v novi epizodi večerjega podcasta in ker čutimo, da vas te dni malce zebe, smo pripravili nekaj, kar bo temeljito poživelo vašo cirkulacijo na vseh nivojih. Joker Out so z nami, fantje, lep pozdrav. Dober dan. Ko smo se nazadnje videli, smo bili vsi skupaj v Liverpoolu zaradi tistega kaosa. Me zanima, če ste medtem kaj zrasli, ste kaj bolj kosmati danes, pokažite svoje brade, ne vem ste. Solidno, solidno. Eurovizija je marsikoga prežvečila, pogoltnila, izpljunila. Tudi medtem smo že skoraj pozabili, kdo je zmagal na letošnji Euroviziji, ampak Joker Out pa harate na polno po celi Evropi. Kaj hudiča delate tako zelo prav? Jaz bi rekel, da za začetek delamo veliko koncertov. Takoj po Euroviziji smo se odločili, da je edini način, da se publiki predstavimo, da dejansko ljudi, ki so dobili neko zanimanje za nas, obdržimo to njihovo zanimanje, je tako, da jim pridemo pokazati, kaj mi počnemo že zadnjih 7 let, in to je pač igramo živo muziko. In to smo zdaj nekaj mesecev uspešno počeli in očitno bomo lahko vsaj še 1 leto to uspešno počeli. Vsaj še 1 leto? Ja. Je kariero takšnih mednarodnih razsežnosti so do zdaj v svojih konceptih doživeli, ne vem, Avseniki, pa Luka Šulić, do neke mere celo videoseks v rajnki Jugoslaviji, ampak vi ste šli pa res all over po Evropi in me zanima, kakšno je kaj življenje sredi tega neskončnega viharja, koncertov, turnej, intervjujev, vsega, a še dihate? Ja, kdaj se najde čas za dihati, recimo, ko imaš pol tak dan, da prideš intervjuje delati v Maribor, ampak drugače pa ceni vsak dan koncert, imamo tudi kakšen dan vmes frej na turneji, pa si vzamemo čas, da si gremo mesto pogledat, v katerem smo, ali pa radi hodimo v savno, recimo. Skupaj? Skupaj, narazen, kakorkoli. Pa drugače tudi zdaj, ko smo frej en teden, jaz pa Jan sem bila že na 2 koncertih skupaj, recimo. Drži. Predvsem se pa način potovanja spremenil. Tako da veliko avionov, turbus smo imeli prvič letos. Malo manj skirojev kot prej. A ste razvili kakšno letališko rutino? Ta airport lifestyle zna biti zelo poseben. A počnete kaj posebnega na letališčih? Jaz bom sam tako rekel, zelo hiter, ko se je začelo to aktivno in pogosto letenje, smo čist vsi kupili noise cancelling slušalke, tele, ja, kako se reče temu? Umetno temo in ovratnike za spanje na letalu. Udobno. Najbolj traumatičen let ste že doživeli? Jaz bi rekel do zdaj, da je bil najbolj traumatičen iz Finske nazaj domov, Alice? Ne, najbolj traumatičen je bil iz Londona nazaj v Ljubljano. Imeli, se pravi, kaj turo Julija, ja, ko smo ne. Ja, takrat sem jaz ostal. Ko smo igrali isti dan še v... Ja, to je... Ja, okej. Po celem dnevu, po koncertu smo direkt po koncertu šli, se pravi, po koncertu. Ne, po koncertu smo šli direkt na letališče, kjer smo do jutra čakali avion. Na ta let pa mene niso spustili, ker smo imeli sabo kitare na dodatnem stolu. Tebe na umestnem letu niso spustili. No, tako, isti dan smo imeli pa koncert kje smo bili takrat? Dolenjskih Toplicah, tako da je bilo kar... Ta London je drugič je Nace ostal, prvič iz Londona sem jaz ostal na letališču, ker svoj kufer sem pozabil v hotelu in dokler je prišel do Gatwicka, je bilo že prepozno in so mogli iti brez mene in sem jaz mogel čakati na nek drug let v Benetke. Tako da veliko smo imeli, ful ene prtljage smo zgubili, Naceta smo enkrat zgubili, enkrat smo mene zgubili. Najbolj se je pa tresali iz Finske domov, to se spomnim. Ja, ti se je kar tresali. A je kdo že doživel ta slavni airport crash, pravi, da se ljudje na letališčih neprestano in zelo kratkotrajno zaljubljamo v neverjetno lepe ljudi, ki jih srečujemo. Jaz se ves čas zaljubljam na letališču. Odlično. Kako pa sredi vsega tega kariernega cirkusa, kaosa, viharja ne izgubiti sebe? Kako čuvate pravzaprav sebe, svojo individualnost, svojo osebnost, da vas ne odnese, da ostajate tak prizemljeni fejst, pobje slovenski? Ja, na vas se živi. Sej mislim, da
če si tak, kot si, se ne moreš izgubiti, ali kako bi se to reklo. Ne? Mogoče se izgubiš, če preveč razmišljaš o sebi kot o nekem namišljenem liku, ki živi v pravljici, ampak mislim, da smo mi kar vsi trdno na tleh in ni bojazni, da bi se kaj takega v bližnji prihodnosti zgodilo. Ne, Čutiš definiranega mogoče, ja. Če ne veš točno, kaj je tvoja vloga v tem trenutku, v katerem si, potem lahko začneš zelo hiter, mogoče za nekimi utrinki, ki ti dajejo napačne smeri pohajati, ne. Ampak se mi zdi, da je to, kar je Jan rekel, dost pravilno. Dejansko smo se veliko o tem pogovarjali, veliko smo tudi sami o tem razmišljali in nekako razumemo, kaj smo, kdo smo, zakaj smo in se tega držimo. Pa res pač imamo prvo kot prvo eni druge, pa še eno krasno ekipo, ki je z nami. Ne, tako da... Ampak še čutite mogoče pravličnost samega koncertiranja vsega skupaj, ali ste že prestopili tisto mejo, ko vse skupaj postavilo? Ne bom rekel industrija, ne, ampak rutina? Čez to mejo. Si že čez to mejo, jaz sigurno nisem. Sploh zaradi tega, ker zdaj izkušamo tako drugačno stvar, ker koncertiranje po tujini je za nas čist nekaj novega. Tudi če smo že pol leta v temu, je to še vedno, tudi vsaka nova država nekaj novega prinese, neko novo publiko, novo energijo. Tako da zaenkrat se še, dokler bojo države in kraji, ki jih še nismo obiskali, po mojem, da to ne bo zginilo. Zelo veliko časa preživljate skupaj, to je 5 zelo različnih karakterjev. A se greste kdaj na živce? Ja. To je tako, revija Bravo, vprašanje sicer ne, ampak jaz si ne predstavljam, da neprestano potovati z še 4 tipi okrog sebe, ali pač, no, ampak ne, kako vozite te vse svoje poti? Mogoče bi si šli bolj na živce, če bi si bili bolj podobni, tako da mogoče pa to dobra stvar. Veš kaj, jaz bi tako rekel, dejansko imam jaz v glavi ves čas primerjavo s tem enim družinskim odnosom. Se pravi, če bi imel pač še 4 brate, pa bi z njimi veliko časa preživel, seveda si greš včasih na živce iz nekih najbolj možnih človeških razlogov, ampak to nikoli, pač ampak to nikoli ni, ampak jaz dobesedno ena stvar, ki sem včeraj sem se z nekom pogovarjal, ki me je vprašal, če se kaj kregamo pa to, nikoli še nismo šli iz prostora, da bi kreg ne bil zaključen. A veš, kaj mislim? Vsakič... Kregamo glede neki No, sej, ne, tehnike ali pa kjer kufer. Ne, absolutno, ampak vseeno, ne, se pravi, ko pride do nesoglasja, ga vedno rešimo tam, kjer je in je to. Jaz se ne spomnim, da bi mi kdaj šli iz prostora ven in da bi bilo nekaj zdaj narobe, nekdo je z nekom neki... Ja. Ne gremo jezni spat. Ja, ne gremo jezni spat, ja. To je en tak recept za dober zakon, pravi. Apropo zakon, pri vsem, kar se vam dogaja, zdaj ne rabite misli, da zdaj razpred vseh svojih zasebnih albumov, a ostane kaj prostora za ljubezen? Ki ni glasbena? Vedno. Vedno? Ja, vedno. Okay. A ni vedno prostor za ljubezen? Se tudi... Ne, to ni mislim, da je. A ja. Vprašanje, koliko si tega želiš? Mislim, ja, čas si boš naredil, če je dovolj, če ti dovolj pomeni. V redu. Torej, ljubezen ostaja, ne? Prebili ste stekleni zid, ki ga do zdaj skoraj da ni še uspelo nobenemu drugemu slovenskemu izvajalcu in sicer, če odmislimo zdaj ves sever Evrope in vse, prebili ste se tudi na trg nekdanje Jugoslavije, kar je pa res uspelo v Videoseksu, Predinu pa morda še komu. Ljudje pojejo v slovenščini in to z lahkoto, kar naenkrat očitno jezik ni tako grd ali zapleten, kot smo včasih poslušali. Kako vam je pa to uspelo? Se mi zdi, da smo ljudem pokazali, da je ta naš jezik, ta slovenščina iz naših ust 1000% iskrena in da se da z njo marsikatero zelo fino in zanimivo sporočilo prenesti. Ne? In vedno bom rekel in vedno sem rekel, če lahko ljudje pojejo Despacito, se bojo pa tudi še malo v slovenščini navadili pet. Ne? Ker recimo Luka Basi je recimo trg osvaja, ki je Slovenec, ne, Korošec, osvaja hrvaški trg, ampak v hrvaščini, ne, z bolj hrvaškim melosom. Vi pa niste nič kaj prilagajali zvoka hrvaškemu tržišču, ne? Ja, čaki, naslednji album. Kaj imamo, tamburice ali ne? Lej, lahko ti sam rečem, da edino, kaj boš imel pred očmi, je jadrnica.
A bo Darja Gajšek plula na njej, recimo. Ne? Ja. Ona rada poje. Odlično. Kako so pa kaj severnjaki? Tako zelo malo stika imamo z njimi. Pravijo, da so to bojda najbolj nori oboževalci. Ne? Severnjaki imajo zelo radi ali šlagerje ali heavy metal. Vi niste nič od tega, pravzaprav ne, ampak kakšna je ta severnjaška izkušnja? Po mojem ne prav možno. Šlager. Mi smo heavy šlager. Kar heavy. Heavy šlager. Ja, drugač so totalno kulska publika. Zelo tako predana, zelo, kaj bi rekel, ful veliko ti dajo med koncertom. Zelo veliko energije vrnejo na oder. Ne? Se ne rečem, da drugi ne, ampak mogoče nas je tudi zaradi tega, ker se je rekel, da nam je to toliko oddaljeno, nas je to še mogoče najbolj presenetilo od vsega. Ne? Recimo en Tallinn je za nas že skoraj drug svet. Ja, sicer v Tallinn gremo šele naslednje leto, ampak smo pa bili, marsikje zdaj gor po državah. A državo z najbolj norimi oboževalci in oboževalkami ste že odkrili? Kaj kar, ne? Ja. Kaj kar je. Polska je bila kar nora. Ne? Za Poljake nas lahko pravijo, da so odšteka narod. A kakšne čudne reči letijo na oder kdaj? Kaj je zate čudno? Včasih so punce metale spodnje predilo, ne vem, če je to še aktualno. To leti, ja, kar precej, ja. Kaj pa plišasti medvedki, pa to, ali je to ostalo v 90-ih? Tudi to, ja. Za pesnice so najbolj popularne, ja. Pa sončna čala, čeprav zdaj dost manj. Ja. Jaz to kar ni več. Ja. A piše kaj na teh zapestnicah? Ja. Imena komadov, naša imena. Zvirne dajo svojo telefonsko številko. Logično vprašanje, a je kdo že kdaj zavrtel to številko, ne? Profesionalci. Ampak ne odnehajte. Eden ključnih momentov tega leta je seveda to, da so padle stožice in če je kdo v štartu, ko ste nalepili svoje prve plakate, to je bilo še mnogo pred misijo Liverpool, če se je kdo še malo nejeverno nasmihal, ne? Ali vam bo to uspelo ali ne, je zdaj seveda jasno, da bi najbrž stožice napolnili tudi nekajkrat zapored. Kakšna je ta vaša izkušnja stožiška? A je pri vsem, kaj se vam je zgodilo, to mogoče vendarle strop? Mislim, najpomembnejši dogodek leta? Jaz bi stožice mogoče zdaj, ki jih gledam za nazaj, začutil in opisal kot en tak zelo lep krog, črto okoli ene zgodbe, ki se je pisala nekaj časa. In to tak krog, ki ga večkrat občrtaš. Ne vem, toliko enih stvari je akumuliral na koncu te stožice, toliko enih dogodkov, toliko enih čustev, toliko enih ljudi, toliko enih zgodb, skozi katere smo mi šli, da je bil v resnici zelo celosten dogodek. No. Ima močno čustveno noto, zares, pa se mi zdi, da več časa, ko bo minilo teh stožic, bolj bomo razumeli, koliko so bile pomembne za nas. No. Stožice so bile prve najavljene, pa so bile v bistvu bolj ločnica med enim delom leta pa drugim delom letošnjega leta. V moji glavi lih tok ali pa mogoče celo bolj kot Eurovizija. Vse je bilo pred stožicami, pa pol po stožicah. Je bilo pa olajšanje pol, ko smo to speljali, ker pač smo se pripravljali en let na to in ko daš ta projekt od sebe, zelo polno novo zadihaš. Kaj je bilo v vaših glavah, ko ste se zbudili jutro po stožicah? A veš, kaj je vse ni? Maček. Maček je bil v moji glavi. Ja, malo mi povejte o tej stožiški žurki, kaj se je dogajalo potem, ker tega v dvorani potem niso več videli, ne? Kako se je to kaj zalivalo? Pa jaz bi rekel, da je bila zelo prijetna zabava po koncertu. Dejansko ljudje, ki jih imamo radi, so se zbrali na enem mestu. Z marsikom se tudi nekaj časa pač nismo videli zaradi različnih aktivnosti, ki jih ne samo imamo mi, ampak se tudi drugi ljudje se ukvarjajo s službami in tako naprej, ki jim pač onemogočajo, da bi se takole redno videli, se nam kar zdaj križajo vedno neki koledarji, pa urniki, to mi je mogoče najtežji, da tudi ko imamo kakšen čas, ne, da se ne moramo videti z ljudmi, s katerimi bi se radi, no, kakorkoli. Tako je ena taka ful prijetna žurka, nobenih ekscesov v krogu ljudi, ki se imamo radi, ful ene abe, tako. Medtem, ko so drugi pospravljali zapestnice in modrčka iz odra stožiškega, verjetno. Ste pa ful enih znanih prijateljev spoznali, ne, v tem letu iz sveta estrade, glasbe. Kdo vas je najbolj navdušil? Kdo je, da vas je res očaral za svojo osebnostjo, preprostostjo ali kakorkoli? Ja, jaz bom rekel Jerč, ne, Karja.
Maldiv, band irski. Z njimi smo se kar poštekali. No. Elvis Costello je res pustil krasen vtis na nas. Ne? Nismo imeli planiranega časa, ko se bomo z njim srečali zares. In potem se je zgodilo čisto slučajno, ko smo imeli koncert v Oslu, da je en dan pred našim koncertom Elvis imel koncert v Oslovski operi in nas je povabil, da skupaj odpojemo New Wave. Ne? Tako da dejansko smo se prvi z njim spoznali na tonski vaji v operi in potem tudi zvečer na koncertu odpeli ta komad kot zaključni komad koncerta. In je bilo to res nora izkušnja in je en tak res topu človek, ker nas je sprejel, kot da se v resnici poznamo že ne vem koliko časa in tako smo začutili eno ful lepo spoštovanje od njega, zelo, zelo lepo. Apropo Finec, ne? A ta romanca, bromanca, a to še traja? Ja, absolutno, mi se še zmeri redno na liniji. Ziher se bomo naslednje leto tudi srečevali, upam, da tudi na kakšnem odru. Absolutno se bomo vrnili na Finsko, ne že marca, ampak načeloma verjamem, da tudi še kaj kasneje v letu. Boj, da so vas razglasili za ljubezensko zgodbo te Eurovizije, kar Res? je Ja, lepo. ganljivo. Ne? In seveda so mi prijatelji, evrovizijski fani, naložili, da moram seveda, če si upam vprašati, ali je bila črta kadarkoli prestopljena. Ne, mislim, ne vem, kje je črta. Mislim, ne, ta črta. No. Se mi zdi, da pa sva pa tako, kar se tiče te spletne pojavnosti, velike enih črt prestopile, ki sva jih mogoče prej imela oba za neprestopljive. Premikamo meje. Še ena lepa zgodba se je spletla z škotskim zaveznikom Lewisom Capaldijem. Povemo, kaj o njej? Kaliber, ne? Krasna zgodba. Ja, Lewis je prišel na naš koncert v Londonu, igrali smo v klubu Electric Ballroom. In pravzaprav je bilo zanimivo, ker je bil prvi človek, ki smo ga videli, ko smo stopali z odra, se pravi, ko so se odprla vrata v backstage, je bil Lewis prvi človek tam. In je rekel, Ni ga težko videti. ne, je rekel sam, yes, fucking smash it, lad. In mi je ono tako, hudo Lewis, ampak obenem smo bili pač tudi vsi čist prešvicani in smo se šli preobleči, ne. Potem pa prišel en naš po novem zdaj kolega in prijatelj Garrett, ki je bil snemalc, in je pač prišel povedati, da bi Lewis rad odprl šampanj z nami, tako da smo šli pol dol, odprli šampanj, se preoblekli, stuširali in šli v pub na pivo. Friendly, Friendly. odličen. To me zanima, kaj za vraga ste hoteli za skladbo Sunny Side of London? Meni je tako čudna. Sploh mi nikamor mi ne gre, no, zraven v koncept, ampak Super. zakaj ta Sunny Side of London? Ja, za Sunny Side of London v bistvu mi smo šli snemati kakor nov single, pa nismo imeli čist nič zares ful pripravljenega, ampak jaz sem eno noč, preden smo šli, dobil ta Scream as loud as you can, pa Are you just looking for fun or are you just looking for love? In se mi je zdelo, da bi bilo hudo imeti en komad, ki bi bil omaž vsem tem ljudem, ki so se na novo pridružili tej naši zgodbi, ne? In zares prvič smo stopali v stik s tem, da so ljudje res ljudje, ki se nam zdijo popolnoma tuji, no, a ne, iz drugih držav, da so izlivali neke izkušnje, da so ljudje so bili, da so prvič čutili neke določene take občutke, da so bili prvič toliko svobodni, prvič, da so toliko uživali na koncertu in tako naprej. V glavnem se je zdelo to nekaj fenomenalnega, zaradi tega, ker je tudi za nas vse to skupaj prvič. Ta Sunny Side of London v bistvu zgodil kot ena himna temu, kar se dogaja v koncertnem prostoru. A ne? London pa zato, ker ko smo imeli turo po Angliji, sem se na turbasu zbudil in sem odprl okno in smo bili lih na mostu čez Westminster's Palace in je bilo res lepo sončno in pač Sunny Side of London. Ampak to je samo pač eno ime sem mogel dati, no, ampak predstavlja pač naš koncert. Liverpool pa ostaja ena taka vaša posebna simpatija, se mi zdi, ne? Radi se vračate. Kako je bilo se vrniti nazaj, takrat malo v drugem kontekstu, ne brez te evrovizijske drame in kičeraja, ne? Ampak kako je bilo potem vaš naslednji Liverpool in naslednji Liverpooli
Kar čuden je bilo se vrniti v To je bil Liverpool. Tretjič, ne? smo Tretjič, šli ja, skupaj. ja. Mi smo bili že pred Eurovizijo enkrat, ko smo snimali video spot za to pesem z Elvisom Costellom. Pa smo takrat se že malo spoznali z mestom, pa smo ugotovili, da ja, mogoče pa nam to nek vibe daje, ki nam ustreza, in potem med Eurovizijo smo mi 2 tedna imeli čas, da prav raziščemo zadevo. Jaz sem se že kar udomačil tam v hotelu. Vemo, kje je dobro Ja, za ja. jesti. To je edino mesto, da bi rekel v tujini, v katerem se počutim, da kamorkoli me cca daš v tem nekem krogu, da bom zelo v redu vedel, kje sem. Ja. Ja, A kidney pie je kdo probal? kidney Kako? pie. Kidney pie, Ne. prosim, ne. Okay. Jaz sem pa enem od teh žurov v Euroklubu, sem po noči nagazal na ta kidney pie, ki je bil spodaj v mojem hotelu. To je najslabša stvar, ki jo lahko poješ. Dobesedno pisoar v obliki peciva. Res, tako da previdno. Pojem današnjega pogovora je pa ta, da ste seveda, da vam Evropa vam je iz roke, ampak češnjo na vrhu letošnje torte pa ste prihranili za Maribor. Ja. 27. decembra prihajate v dvorano Tabor, ki zna biti včasih celo bolj zagatna od Stožic, nekateri pravijo. Zdaj pa nas razpalite, nas zdaj na polno, kaj prihaja, kaj pričakujemo, kaj ste prihranili samo za Mariborčane. Pravijo, da nisi nič naredil v Sloveniji, dokler nisi dvorane Tabor razprodal. Tako da to je bil logičen naslednji korak po Stožicah, vsekakor. Pripravljamo pa, kot si rekel, poslastico za konec leta, ne samo za naše poslušalce, ampak tudi za nas. Se veš, za Božič smo doma. Tako da Če smo, če ne, pa ne, ampak ja. ja, smo, to je približno Božič, pa Slovenija je. Nisi videl. Ja. Pozdrav tudi njej. Out sarkazmu me je. Ja. V glavnem, božični spektakel. Ja, naučili se bomo vsaj eno božično pesem. Ampak To bi res lovo drugati. ne, vse to bomo, ja, to smo rekli in to bomo. Imamo tudi kakšno štajersko, mala vrgo ti bom kepal v glavo ali pa Kva? zgolj subtilni predlogi. Mala vrgo ti bom kje pogla. Mi smo bolj na Serčičevo Snežinko razmišljali, pa kaj tazga. Podobno, solidno, se veselim. Kakšni gostje? Ne vem, verjetno 3000 njih ali kaj. Upam. Upamo. Mi mimogrede, ko smo že pri Božiču, fantje, kaj ste napisali Božičko v pismo? Pol ste na Finskem, tam je on doma, ne? V Laplandu, ja. 20 parov vonenih štumpov. 20 parov. To, da me ne bo zelo. Koliko imaš pa nog? Ja. 2. Fantje, lahko za konec eno prošnjo. Da bi za večerove bralce nekaj malega zapeli. Mogoče že kaj božičnega, da malo ta okusimo, ta vaš december 27. Ker baby na te vedno spomnim se, ko sneži, 2 snežinki jaz in ti. Letela sva med zvezdami, stopila se na prstih. Dej nam avtorske plis potrče bojo rabel. Serčič je solzen, mi smo solzni. Joker out, najlepša hvala, da ste se vzeli čas za nas. Se veselimo in se vidimo 27. decembra v dvorani Tabor. Se vidimo. Vam pa hvala, da ste nas poslušali, spremljali. Spremljate nas še naprej na www.večer.com in v naši tiskani zdaj in na vseh platformah.